Občina je dolžna poskrbeti za določen fond socialnih stanovanj in ga tudi obnavljati, poudarja župan. Mi smo na tem področju v preteklosti bili že kar uspešni, imamo že 30 stanovanj, ki jih je občina oddala kot neprofitne stanovanja za potrebe družin, ki imajo take ali drugačne težave socialne. Čeprav ni bilo razpisa, so v zadnjem času prejeli že prek 10 prošenj družin, ki so zaprosile za pomoč pri urejanju njihovega stanovanjskega vprašanja. Zato so se na občini odločili za javno povabilo k oddaji ponudbe za prodajo stanovanj. Ocenili pa smo na občinskem svetu, da je smiselno stanovanja kupiti, seveda po tržni ceni oziroma skušali bomo odkupiti tiste stanovanja, ki bodo najugodnejša in še primerna za to vrstni namen. V proračunu so za nakup stanovanj že zagotovili nekaj sredstev. Trenutno imajo sicer namen kupiti 3 ali 4 stanovanja, ki jih bodo nato z razpisom dodelili tistim, ki jih najbolj potrebujejo.